Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me. To je Jezus rešenik, to je Jezus rešenik, to je rešenik, to je rešenik, to je Jezus rešenik. Mojem srcu biva on, mojem srcu biva on, srcu biva on, srcu biva on, mojem srcu biva on. Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me.
Ta kapelica je bila postavljena takrat, ko je tukaj postala župnija, samostojna župnija Sela pri Šumbergu, in takrat so potem seveda postali to kapelco in pokopališče zdravon. Tako je bilo vse do medvojne, po vojni so se polastniki del kapelce zabljubili, če bo njihova rodovina vsa ostala pri življenju, da je na oben paru, je bodo obnovili popolnoma. Začeli so, potem pa je prišlo mes partije, je prišlo strah, ker je bilo v družini, tudi je bil priženjen, ščerka je vzela za moža tega logarja, ki je bil zelo nastrojen proti cerkvi in vsemu. No in ta se je potem pa, moramo reči na žalost, 61. leta smrtno pa nesrečo, pa so me poprosili, župnik, pa te lastniki, da sem jaz tudi prevzel tole obnovitev tele kapelice. Bilo treba spet vse novo streho, oknom zidati, vrate, vse, kar je tu bilo. Ne. Kip smo pa naročili v Zagrebu, v Remetah, tam so karmeličani, in ga je pater Alfons Kupres, to je tako kar lepo napravil. 36 tisoč je pa bil. No in potem, seveda, pa tisto leto, kako mu pa zdaj slovesno lahko tole blagoslovili, ker še nismo vprašali, če smo žgr popravili, je pa župnik, ki bi kar dobro rekel, je bil v Ksirmetorenskem društvu, zdaj stvari dobro, zdrugo slabo, in je tako imel tle procesijo svega rešnjega telesa in med procesijo je pa blagoslovo tole kapelico prenoljeno. Pred 20 leti smo pa dozidali še zvonik, v katerem so trije zvončki bronasti. Torej, sveti Jožef je pa zaradi tega tukaj, rekel, kot patron te kapelice, ker je tukaj sredi bilo sobje prednjive polje in je on tudi kot z žago v rokah, je pa tudi delovec letelovcev, je pa tudi zavetnik umirajočih in tako je z dveh strani, kar se nam zdel pameten, da je zavetnik tele kapelice sveti Jožef delovec. To je bilo pa tudi v družini enkrat, mislim, pred tam nekaj novembra ali oktobra, o 50-letnici. Dajmo pa še malo pozvonili pri teli kapelci, ki je posvečena Jožefu, svetem Jožefu delovcu. Nahajamo se v župnijski cerkvi svetega Janeza Krstnika naselji pri Šumbergu. Župnija je bila ustanovljena 1875, 100 let prej pa je bila že samostojna lokalija. Spadala je pod župnijo Dobrnič. V glavnem oltarju so poleg Janeza Krstnika še sveti Jožef, do njega sveti Miklavž, desno sveti Janez Evangelist, do njega sveti Martin Škof. No, glavnem oltar proti ljudstvu pa je bil že pred 30 leti postavljen, najprej bil provizoriš in jesen, tako sem na omašu že imel tukaj 4. julija 1271 je bil še tisti sen zasilni oltar. No, potem je razno tega glavnega oltarja, je pa na levi naši strani je oltar svetega Valentina. Na vsaki strani, na levi strani se nahaja oltar svetega Valentina, na vsaki strani
sta kipa svetega Petra in Pavla, gor na vrh pa dva, še dva apostola. Na altarju samem, na mezi pa stoji relief, lesenje relief srca Jezusovega in tudi angel, oboje bilo drvano od Notre Dame, sester iz Novega mesta. Na desni strani glavnega oltarja pa se nahaja Marijin oltar. Potem pa seveda tudi so štiri ekipi, dva na vsaki strani. Potem gor na vrhu niši je sveti Boštjan ali Sebastjan in na vsaki strani zopet po ena ekipa mučenk. Spodaj na menzi pa stoji kip svete Terezije, deteta Jezusa. No, med tem oltarjem in glavnim oltarjem pa je misijonski križ in pa tudi krstni kamen, ki je bil včasih od zadaj pri glavnem vhodu na levi strani. Se je pa tudi ohranila še prižnica, ki je do drugega vatikanskega koncila rabila za pridige in pa tudi branje beril in evangelijo v slovenskem jeziku. Ker drugače so se brali berila in pa evangelijo v latinščini. Orgle pa so iz leta 1910 in so delo Milavca. So bile tudi že neparkrat prenovljene in ko je postala ta cerkev, farna cerkev župnijsko, so potem mogli tudi zvišati prostor, da so lahko postavili te orgle. No, vse, kar je bilo tole, tale dviganje stropa na koru, potem pa vse tele stoli oziroma klopi crkvene, je pa vse res naval dolgoletni župnik gospod Josip Podlipnik, ki je bil 47 let v tej župniji in je pokopan na farnem pokopališču na Sir.
duša moja za tebe diše. Pokaži mi život novi, moj Isuse, daj me pozovi. Pokaži mi život novi, moj Isuse, daj me pozovi. Nauči me kako trpjeti, da ti mogu, moj Isuse, ljubav vratiti. Privuci me u srce svoje, da poljubim sve rane tvoje. Privuci me u srce svoje,